Bomo kar začeli z okroglo mizo. Bi pa rada za začetek predstavila še druge člane okrogle mize. Veliko čast nam je, da je na okrogli mizi sodeluje profesor dr. Maja Čemažar, vodja izobraževalne in raziskovalne dejavnosti na Onkološkem inštitutu v Ljubljani in vodja oddelka za eksperimentalno onkologijo na isti inštituciji. Profesor Čemažar je tudi koordinatorica za področje raziskovanja v okviru državnega programa obvladovanja raka. Posveča se pa bazičnim in translacijskim raziskavam v onkologiji in biomedicinski uporabi elektroporacije. Klementine ne bomo še enkrat predstavljali. Potem pa še Luka Dobovišek, doktor medicine, je onkolog na Onkološkem inštitutu v Ljubljani, opravlja pa tudi poliklinične dejavnosti, tudi raziskave na področju vpliva kanabinoidov na raka dojke. Še tole. Ja, žal se pa, kot ste videli na navabilu, žal se pa pač danes zaradi bolezni okrogle mize ni uspelo udeležiti Klari Čampa. Tako da lahko kar začnemo na podlagi slišanega danes. Me zanima vaš pogled za same raziskave raka, na razumevanje raka kot zelo heterogene, raznovrstne bolezni in pomen samih raziskav. Tako da mogoče kar začnemo z vami. Hvala lepa. No, mogoče bi se jaz navezala na eno stvar, zdaj, ki si jo ti omenjala, tumorsko mikrookolje. Sem bila zdaj aprila na konferenciji Ameriškega združenja za raziskave raka. Niso več omenjali mikrookolje, ampak so omenjali mezookolje in makrookolje. In mislim, da mogoče tudi v luči tega, koliko so tudi poskusne živali še pomembne, pa morda tako homologni modeli, kot so v veterini, ki jih tudi zelo veliko uporabljamo, se moramo zavedati, da je rak dejansko v nekem organu, da ni samo mikrookolje in da je tisto organ mu predstavlja mezookolje in da vemo tudi, da se zelo veliko govorimo tudi o povezavi in predvsem živčevjem pa različnimi mikrobiomi in da govorimo potem tudi o makrookolju, da rak komunicira s celim organizmom. Mislim to, da bi se navezala na to stvar. Ne? Drugače pa raziskave so izjemno pomembne, mogoče, če lahko tukaj, kar je bilo omenjeno, da tudi koordiniram raziskovanje na področju državnega programa za obvladovanje raka. Zelo si želimo, da bi se to področje raka in raziskav raka, ki so v Sloveniji nekako razdrobljene, se zelo veliko inštitucij s tem ukvarja in bi radi to bolj povezali. Tudi Evropa si želi tega povezovanja in se ustanavljajo kot nekako mission hubi. V Sloveniji je ta iniciativa zaživela, pripravili smo tudi že nek osnovni program, bil je tudi že predstavljen na okrogli mizi, ki je Ministrstvo za znanost, inovacije in visoko šolstvo organiziralo, kjer si želimo, da bi se povezali predvsem deležniki, ki so raziskovalni inštituti, ki so klinične ustanove, industrija, inovacije in seveda ključni sogovorniki, ki so pa bolniki. Tako da želimo vse te štiri deležnike povezati, da bi lahko res Slovenija kot neko prebojno strategijo imela. Vemo, da smo imeli strip zdravje, kjer so bili zelo uspešni projekti. Eden od teh je bil ta tudi prva študija genske terapije v Sloveniji. Imamo pa zdaj tudi še nove študije, no pa da ne bom se jaz govorila. Ja, no, mogoče, če se navežem na to tumorsko mikrookolje, ne, tukaj tudi v klinični praksi, v bistvu z temi zaviralci imunskih točk oziroma temu, kar mi rečemo najbolj striktno imunoterapija, čisto v klinični praksi, že nekako se vidi ta mogoče mal prehod iz samega fokusa na same tumorske celice, na samo tumorsko okolje. Ne. Ker tukaj je ključni igralec, v bistvu zdaj tudi tile naš zdravi T-limfociti, ki jih za temi zaviralci imunskih točk v bistvu dezinhibiramo, da napadejo rakaste celice ne, in so kot v samo zdravljanje se vključuje tumorsko mikrookolje oziroma kot imunski sistem, ne, ta zdrav del. Glede kompleksnosti pa je tako, ne, tale
rak vedno bolj razpada, ne, na manjše podenote in tako dalje, ne, to se pravi, se deli, rak dojk ni ena bolezen, so vsaj tri različne že v klinični praksi, se potem tudi zdravljenja, ne, temu sledijo, ne, to se pravi, hormonsko odvisen rak dojk je nekaj popolnoma drugega kot tako imenovan HER2 pozitivno rak dojk, je nekaj popolnoma drugega kot trojno negativno rak dojk. To so bolezni z različno prognozo, različnim zdravljenjem, tako da to nam se vedno bolj razpada v vedno večjo kompleksnost. Tako da to se tudi v klinično prakso hitro predstavlja vse skupaj. Mogoče Klementina, ti kako je ta? Ja, sej sem zdaj govorila, ampak sem se pa spomnila, da sem v bistvu pozabila, pa sem želela poudariti, a ne, ta povezava s kliniko je res ključna, a ne, in tudi veterinarsko kliniko, tako da se mi zdi tukaj, da imamo pacijenta pred očmi in pa tudi se mi zdi, da to je zelo pomembno in pa potem dejansko se mi zdi te biobanke, a ne, in pa razvoj modelov, to je bilo tudi nekaj, ki je prineslo veliko k raziskavam raka in napredovanje tega, recimo v veterini je to še zelo odzad. Tako da se mi zdijo te stvari, ampak Luka, to, kar si pa ti rekel, ne, to je pa dobro, ne, to pomeni, da vemo več in da targetiramo voltarčno in je super, ne. No, absolutno je dober, ne, naprimer, ena taka uspešna zgodba že iz preteklosti zdaj, ne, ki se bo zdaj verjetno spet vsake toliko časa se kaj ponovi, je tako imenovan ta HER2 pozitivni rak dojk, ne, ki je bil eden izmed rakov z najslabšo prognozo oziroma podtipov raka dojk z najslabšo prognozo, potem, ko pa je bilo odkrito tarčno zdravljenje in sama tarča, pa je v bistvu rak z dobro prognozo, ne, tako v zgodnjem kot v metastatskem settingu, ne, to se pravi, se je prognoza obrnila zaradi zdravljenja, po biologiji pa je slab, ne, tako da to je vsekakor v redu. Ok, super. Zdaj ne, ste se že navezali na to, ne, kako je pomembno sodelovanje, ne, med različnimi deležniki. Zdaj me pa zanima, ne vem, mi imamo, ne, dokaj uspešno sodelovanje recimo in z nevrokirurgi in potem, ne, patologi oziroma onkologi. Me pa zanima vaš pogled, no, a bi se dalo to sodelovanje, ne vem, a se, so kakšne možnosti tudi izboljšav oziroma na kak način bi mogoč se to povezovanje še bolj dogajalo, mogoče zdaj, ne, profesor Čemažarjeva, vi ste že omenili tale vozlišče, to mogoče en tak način, da bo še več tega povezovanja med različnimi inštitucijami. No, jaz si zelo želim, da bi se to vozlišče res ustanovilno, je tudi to ena od želja Evropske skupnosti, no, zdaj le poteka en projekt, ki naj bi pomagal pri ustanovitvi teh vozlišč. Koordinator v Sloveniji za to je Nacionalni inštitut za javno zdravje. Trenutno smo, v bistvu so bile neke ankete, kjer smo povedali želje, kaj si od teh vozlišč želimo. Sem pa v bistvu vesela, da je prišla pobuda strani različnih deležnikov in smo pripravili tudi že neko, kako bom rekla, one pager, kjer smo že napisali, kaj si želimo in tako, kot sem rekla, povezava, da bi imeli neka skupne, ne vem, kakšni obliki bo to, ampak da bi bili res vsi deležniki od raziskovalnih inštitucij, klinike, industrije in seveda tudi pacijentov. Mogoče, da še eno besedo dodam na pacijente. Povezava bolnikov v klinične študije, ne samo to, da se jih vključuje v klinične študije, zelo pomembno je, da bolniki sodelujejo tudi pri načrtovanju kliničnih študij. To je recimo v Ameriki sistem, ki deluje že 25 let, letos so 25-letnico tega programa Researcher Cancer Survivor praznovali. Mi smo v Sloveniji, to kot sem omenila, tudi eden od ciljev državnega programa za obvladovanje raka in smo te začetne korake že storili. Imeli smo sestanek z društvi onkoloških bolnikov, dogovorili smo se, da bo raziskovanje postala redna rubrika v njihovi reviji Okno, tako da bi jaz zdaj, ko imam tak cvet znanosti tukaj, vas tudi pozvala, da mogoče kakšen prispevk napišete,
predvsem gre za ozaveščanje o kliničnih študijah, ker mogoče za razliko od Amerike, v Ameriki si ljudje želijo sodelovati v kliničnih študijah, zato ker vejo, da bo potem zdravljenje plačano. Ne? V Sloveniji imajo pa bolniki velik strah, saj tako kot sem jaz zdaj sedela z njimi, da se bojijo, da bojo poskusni zajčki. Jaz sem zdaj sedela na sestanku z deležniki teh društev in to je eden od njihovih strahov. In recimo, da se ta strah prebije, bi bila to zelo velika nek doprinosno. Tako. Ok, hvala. Zdaj pa vseeno, recimo Luka je že načel to temo nekih novih tehnologij, novih zdravljenj na področju raka. Me pa zanima čist vaš oseben pogled, katera tehnologija, katero recimo novo zdravljenje vam predstavlja nek vrhunec oziroma kaj se vam zdi, da je trenutno na vrhuncu in bo tudi povzročil ne, spremembe potem v prihodnosti v zdravljenju. Aha. Ja, zdaj, glede samega zdravljenja za onkologiji trenutno kot terapije, ne, vsekakor tile zaviralci imunskih točk so zdaj nekaj, kar spreminja cel ta landscape našega zdravljenja. Tako rekoč pri vseh tumorskih lokalizacijah so zraven na različne načine, nekjer v monoterapiji, nekje v kombinaciji, večinoma pa v kombinacijah za kemoterapijo. In to je res nekaj, kaj se je zdaj v zadnjih letih spremenilo, v bistvu vso zdravljenje na nek način. Ne? Koliko bojo zdaj, vemo, da so pri določenih rakih, z določenih biomarkerjih, naprimer tako imenovani raki, ki imajo mikrosatelitno nestabilnost in tako dalje, so ta zdravljenja izredno učinkovita in so rezultati tako rekoč spektakularni. Ne? Pri večinih pa imajo dobre rezultate, ne? Ni pa nekaj tako... Niso pa ravno čistko, no, da bi lahko rekli, da zdaj to vidimo konec sistemskemu zdravljenju raka. Ne? Drugače od samih tehnologij, sekvencioniranje naslednje generacije prihaja, je pri nas, se uporablja, je zelo pač zanimivo, je zelo tako, dosti se o tem govori, ne? Je pa res tudi, da imamo pa relativno malo pravih kliničnih raziskav, ki bi pokazale neko težko dobrobit tega zdravljenja na podlagi tega. Ne. Naprimer, raka dojk je takšen, kjer sekvencioniranje nove generacije načeloma, koliko vemo zdaj, ne doprinese nečesa. Ne. Ali ne najdemo pravih tarč še, ne vemo, kaj točno gledati. V glavnem tako, da bi ravno rekli, da to zelo podaljšuje življenje in vse ostalo. Če delamo sekvencioniranje nove generacije pri raku dojk, v tem trenutku ne moramo reči. No. Tako da tudi to je še nekak v zametkih, ne, ali verjetno ni še pravih, čisto pravih tarč ne iščemo pri tem. Ne. Druga stvar, ki pa prihaja, pa je tako imenovana cirkulirajoča ali prosta tumorska DNA, tega pa še v bistvu in potem način pridobivanja z nečim, čem rečemo liquid biopsy zdaj. Ne. To bo verjetno tudi, tega bo vedno več, je pa še trenutno v klinični praksi relativno malo tega, no. V enem izmed zadnjih ASCO teh konferenc je bila študija Dynamic, ki je pri raku kolona pokazala, da lahko na podlagi tega mogoče zmanjšujemo količino kemoterapije, ki jo damo, ker se lahko bolnike glede na to, koliko je te cirkulirajoče tumorske DNA, selekcionira v bolj rizične in manj rizične. Ne. Potencijal teh cirkulirajoče tumorske DNA je ogromen, lahko bi jo dal za screening, lahko gledaš na odziv na neoadjuvantno kemoterapijo, za iskanje zgodnega relapsa, vse možno, ne. Ampak trenutno pa nimamo še nekih prav v klinični praksi tega vsakodnevno. Koliko vem se pri raku pljuč gleda za tem pri nas na Onkološkem inštitutu za tole liquid biopsy eno posebno mutacijo, znaka podlagi, katere se lahko potem prilagodi sistemsko zdravljenje. To pa je tudi to, kaj trenutno tako zelo regularno izvajamo. Je pa ESMO, ne? To je pa European Society of Medical Oncology, ena zelo pomembna organizacija, proba iz kliničnega vidika osmisliti vse te predklinične raziskave in tudi vse te molekularne tarče razdeljuje v en scale, ne? V eno lestvico, ki se reče ESCAT, ne? In je 1 do 400, kjer potem v kategorijo 1 daje tiste, ki so najbolj smiselne oziroma so že v klinični praksi in jih priporoča,
in tako navzdolj, ne, do štiri, ki gre v bistvu, ki jih klasificira tisten, za katere so samo predklinični dokazi. No. Tako da tu pa dela v bistvu ta klinični del, poskuša si iz te količine predkliničnih informacij in kliničnih in vseh ostalih narediti nek smisel, kaj je za nas potem pomembno. A to novo sekveniranje tudi DNA? No, sekveniranje nove generacije DNA? DNA. Okay, no, se jaz sem pa se hotla malo navezati na tvoje vprašanje, ki si rekla nove terapije. No. Mislim, da če gledamo zdaj terapije, take sistemske terapije, da prihajata celična in genska terapija na pohod, mogoče Slovenija, toliko menem, kaj imamo na Onkološkem inštitutu, uspešno smo zaključili fazo 1 genske terapije z interleukinom 12. 9. novembra 2019 smo vključili prvega bolnika, ne 22, lažem in zdaj le 21. junija 2023 je zaključil zadnji bolnik opazovanje. Rezultate zdaj še zbiramo in obdelujemo in upam, da jih bomo lahko malo tudi predstavili. To je bilo pač kot genska terapija, drugo je pa to, da zdaj začenjamo naš drug Interreg projekt, kjer je tudi v bistvu Luka deloma vključen, to je pa Imunoklaster 2, ki je projekt Interreg Slovenija-Italija in gre za zdravljenje trojno negativnega raka dojke z imunohibridomi in mogoče tudi posebnost tega bo, da bojo, ker je to regionalni projekt, da bojo vključene tudi bolnice iz Benečije v to Benečije Julijske krajine v to našo študijo, ki je trenutno na različnih etičnih komisijah in tudi upamo, da se bo kmalu začela. Tako da to je v bistvu plod slovenskega znanja, no, to in da so tudi te, tudi pri teh terapijah imamo. Če pa govorimo o kakšnih bolj lokalnih, ne, se pa zelo trudimo tudi na področju radioterapije. Protonska terapija, ne, tudi pod protonskem centru bro, na področju kirurgije, no, se to mogoče bo Luka še bolj, je pa vedno bolj so tudi robotske te posegi, no, in si želimo, da bi tudi čim več robotov prišlo v Slovenijo. Ne. Ok, super, to pomeni, dogaja se, no, dogaja se. Kaj pa mogoče še to vprašanje, no, recimo danes, ko smo omenjali, ne vem, te razne prostorske biologije, ne, verjetno je pa tu še tak zametek, mislim, že smo še verjetno toliko na začetku, da verjetno se v kliniki zaenkrat še o tem ne govori, ne, o nekih specifičnih tehnologijah, verjetno še prihajajo, ne. In tukaj mogoče lahko, ja, kot bazični, ne, znanstveniki, kar ne dost pripomoremo oziroma vsaj, da bi mogoče, ne, te izsledke potem lahko na nek način tudi vključili potem v neke diagnostične stvari. Ne. Velja, potem pa zdaj, ko imamo tukaj Klementino, no, ki deluje večina v Teksasu, me pa zanima, no, kaj, kako recimo je to v Teksasu, recimo v ZDA na splošno, kakšne so to sodelovanja, recimo zdaj, ko vidiš tu, no, če imaš kak komentar na primerjavo, no, ali pa kako vidiš kake stvari, ki bi lahko mogoče izboljšali, ali pa vidiš kot čist primerljivo. No. Ja, pa ZDA je mnogo večja in zato imaš cel spektr. A ne? Jaz sem delovala na UT Southwestern pa St. Jude Children's Research Hospital, recimo. To so bolnišnice, ki so fokusirane, imajo en velik del fokusiran na raziskave. A ne? In tam dejansko je to povezovanje najboljše in to v smislu od bazike zbiranja vzorcev, analize vzorcev, do potem spremljanja pacijentov, vključevanje v klinične študije. A ne? To so idealni primeri. A ne? In, recimo, St. Jude deluje tako, kot da ima nekak na fundraisingu. Ne? Oni 80%, 70% svojih obratovalnih stroškov zberejo z razno raznimi pač dogodki in pač to je cel biznis, ne, model.
Tako da to je ta ekstrem, potem imaš pa... Na način donacij, ne, verjetno. Tako, donacije. Ja, in to, to je. Potem imaš pa na drugi strani univerzitetne centre, ki pa morda na podoben način sodelujejo, kot sodelujete tukaj in se mi zdi, da so kakšne smernice, kakšne čist podobno. Zdaj ne omenjamo te poskuse na živalih, ne, in te nove modele, mogoče pač komentar. Zdaj pač poskuse na živalih absolutno ne moramo in ne smemo ukinjati, ampak mogoče kak komentar o zmanjševanju poskusov, ne, v luči, ne, teh novih modelov, ki nekoliko boljše posnemajo to, te interakcije, ne, med imunskim sistemom in, in tumorjem. Tako da to prosim še vsakega za komentar. Mogoče sem začnem, pa pol predam mikrofon. Ne, se mi zdi, da ja, to je super, ne, tako z razvojem teh 3D modelov, potem pa tudi napredovanje tega s temi tumori na čipih, organi na čipih, ne, ki se na naslednjo stopno prenese, tudi komunikacija med različnimi tkivi, tako da se mi zdi super, če lahko čim več teh raziskav naredimo brez uporabe poskusnih živali. Seveda pa najbrž še nismo tam, da bi popolnoma opustili le te. Jaz nimam nekaj komentarja na to. Mislim, da je to predvsem delo vas, ne, pred klinikov, ne, da to pač se spostavi tako, da pač preden pride neka substanca, zdravilo, karkoli do faze 1, ne, da pač se vi dogovorite, ali rabimo živali, ali jih ne rabimo, ne, pred tem. Jaz to kot zdravnik težko komentiram, v bistvu, ne, na tem, če ne. Mogoče, če še jaz dodam, definitivno je, da je ta razvoj teh celičnih kultur, organoidov in vsega izjemen velik doprinos na redu, da se vedno manj živali uporablja. Mislim pa, da zaenkrat je še vedno saj toksikologijo potrebno narediti na celotnem organizmu in tudi konc koncev se mi tudi vemo, da vsa ta biološka zdravila, ki so predpisani testi na živalih, ki morajo biti narejeni, preden to zdravilo potem pride do ljudi. Ne. Mogoče bi pa jaz tukaj omenila, ker je v Sloveniji velik problem odvečnih živali in je to tudi v Evropi velik problem, da bi se mogli, to so živali, ki so vzrejene in nikoli uporabljene v postopkih na živalih, ki so v bistvu vzrejene zato, da se obnavljajo določene linije, in teh živali je v bistvu v Sloveniji več kot živali, ki so vključene v postopke. Tako da na tem bi bilo treba več dela, da bi se dejansko te živali morda kot kakšna tkiva uporabila, da za te poskuse in tako, in da dajmo delati na tem, ker na teh, ki so v postopkih, za te se natančno ve, se uporablja vsa načela, ta 3R, reduction, refinement pa replacement. Zelo se tudi, vedno bolj se pri tej etični oceni more dejansko opredeliti, da je korist večja od škode. Se pravi, to je zdaj po novih nekak definicijah Evropske skupnosti je treba za vsako oceno vloge, ki pride na etično komisijo za postopke na živalih, nekak definirati, kakšna je ta korist in da je ta korist večja od škode, ki jo živali utrpijo. Ne vem, to imate verjetno tudi pri vas. Ja, to je enako v ZDA in tukaj je bil narejen en velik napredek, se mi zdi, tudi zadnjih 30 let sigurno in prav je tako. Tako da. Kar se mi zdi zanimivo, no, tudi to, kar ti, Klementina, počneš, ne, je ta komparativna medicina, ne, da lahko primerjamo neke razvoje raka ali pa melanoma, ne, in pri živalih in ljudeh in kako nam lahko znanje, ne, pri živalih pa pomaga tudi pri ljudeh. Ne, in to se mi zdi tudi zelo, zelo zanimivo. No, in, ja, mogoče kak komentar na to temo. No, se tukaj mislim, da se lahko obe zmajo ničega in to je sigurno tema, ki mi je zelo blizu tudi
srcu, ker gre za to, ne, da v veterini velikokrat mi ne uporabljamo živali kot modelne živali. Ne. Za nas so živali pacijenti. Mi zbiramo vzorce, da jih bomo analizirali, da bomo razumeli, ker tudi če uporabljamo živali, ne, v raziskovalne namene, moramo tudi biologijo poznati, moramo poznati patologijo. Če ne, ne moramo brati rezultatov, razumeti rezultatov raziskav. Ne. In pa pri teh tako imenovanih primerjalnih predkliničnih študijah, ki so pravzaprav klinične študije v veterini, imamo lahko dvojno korist. Ne. Dobimo morda zdravilo, ki koristi psicam pri raku mlečne žleze, hkrati pa dobimo informacijo, kako to lahko koristi pacijentkama. Ne. Zanimivo je, da je 50% raka mlečne žleze pri psicah malignega in so zelo trojno negativni kot ta najbolj agresivna oblika. Ne. In, ampak moramo pa več vedeti. Ne. Več ko vemo, kaj je podobno in kaj je različno med nami, se mi zdi, tudi za sebe vemo več. Ja, mogoče drug tak primer je, da recimo rak pri psih osteosarkom je odličen model za pediatričen osteosarkom, ki je izjemno redek tumor, medtem, ker pri psih ni tako zelo redek in bi lahko z raziskavami prav na tem bolnikih psih, ki zbolijo za osteosarkom, lahko naredili velike preboje. In dejansko je to, mi smo zdaj skupaj z Univerzo v Novi Gorici, lanski štartar prav raziskovalni program na to temo komparativne onkologije, primerjavo psi, ljudje in tudi potem laboratorijske živali in to je res velik pomen, da se išče te stične točke in se potem iz tega lahko napove bolj zdrave za vse, ne? To in za živali in za ljudi in potem to je pa ta iniciativa pa WHO-ja One Health, ne? Kjer je pa, če bomo mi bolj živeli in bolj skrbeli za živali, pa predvsem moramo pa tudi za okolje dobro poskrbeti, da bo to eno zdravje za vse. No? Zdaj pa bi kar prosili publiko, no? Če so kakšne vprašanja. No, seveda najprej bi čestitala vsem udeležencem tega projekta oziroma vsem nosilcem tega projekta, ker sem me izredno veseli in kot je povedala že na začetku direktorca in hvala lepa za to pripombo, smo ravno na naši skupini za biologijo raka točno pred 25 leti začeli s temi raziskavami. Tako da ko odhajam, sem že odšla pravzaprav v pokoj, sicer delovni pokoj, pa moram reči, da sem izredno zadovoljna tudi, da je seme, ki smo ga takrat zasejali, res obrodilo, tako čestitam odličnim raziskovalkam Barbari, Meti Novak, ki ni bila danes omenjena, in pa seveda tudi Bojani. Naj povem, da takrat smo ustanovili pravzaprav skupino že takrat za genetsko toksikologijo in biologijo raka in iz obeh je res so en velik in izredno dober oddelek z dobrimi raziskavami. No, ampak zdaj, da preidem v to, pravzaprav s čemer se danes ukvarjam, to je delno biologija staranja, delno pa tudi biologija kanabinoidov in ker je bilo danes dvakrat omenjeno, oziroma enkrat omenjeno, da se je tudi dr. Višek ukvarjal s tem, oziroma smo se ukvarjali s temi raziskavami, imamo kar nekaj objav na tem, kakšna je pravzaprav ta, rečemo temu, dodatna terapija bolnikov z rakom, zato kanabinoidi in kakšen je njihov učinek. Ali imate že kaj izkušen oziroma kakšen je vaš pogled na to, ker to je tudi eno področje raziskav, ki je izredno obetavno in seveda se tudi da dobiti dobro financiranje. Zdaj tako je. No? Kanabinoidi se v klinični praksi uporabljajo, se uporabljajo pa kot podporna, v bistvu paliativna terapija, ne, pri bolnikih z napredovalnim rakom. Tam so različne indikacije od protibolečinskih, kot apetita, spanja in tako dalje. Ne. V Sloveniji to imamo na razpolago, lahko to dobijo. Tako da to je zdaj trenutno edina, kjer je v bistvu klinična uporaba kanabinoidov trenutno pri nas. To je
in spada bolj v ta del paliativne medicine. Mm-hmm. To se pravi ne toliko v smislu zdravljenja samega raka, ampak kot lajšanje simptomov. Ne? To je nekako zelo ločeno. In na tem je kar dosti raziskal. Ne? Zdaj tudi naprimer ena takšna stvar je tudi, ne vem, periferna neuropatija oziroma neuropatska bolečina, ki se pojavi ob sistemskem zdravljenju z določenimi citostatiki, so neke informacije, da bi se lahko tudi lajšala z različnimi temi kanabinoidi. Zdaj, glede samega zdravljenja raka, pa je to stvar, pač ta endokanabinoidni sistem je kompleksen, no, to je zelo. Imamo mi različne receptorje, ne, različne te prenašalce, tudi endogene prenašalce in je v bistvu odgovor na to takšen, da se na tem področju dosti dela, gleda se ekspresije teh kanabinoidnih receptorjev pri različnih rakih in pač zdaj predvsem pri gliomu, ne, oziroma kot pri ostalih, koliko sem jaz seznanjen, ne, za moje samo področje pač raka dojk je to še nekako zelo zgodaj, oziroma se zdaj v bistvu ubadamo predvsem s tem, da bi lahko kanabinoidne receptorje določili natančno, ker imamo določene dvome o tem, če so bili do zdaj dobro določani pri različnih raziskavah do zdaj. In ko bomo enkrat to naredili, ne, to pa je pač sklop mojega doktorata in tako dalje, potem bi lahko nekaj več o tem povedali, ne, o tem, ali je ta endokanabinoidni sistem vpleten pri raku dojke oziroma pri katerem podtipu je vpleten, ne, kot sem povedal, niso vsi rak dojke enak, tako da bi bil to zdaj nek prvi korak v tem smislu. Da bi pa obstajali kakšne podatki, klinični podatki ali karkoli takega pri raku dojk, da bi kanabinoidi nekako zdravili tega raka, pa trenutno tega ni. No, kanabinoidi, mi smo tudi sodelovali tudi še s fakulteto za informatiko, prav na teh receptorjih in seveda raziskujemo hipotezo, da zavirajo progresijo rakavih celic, torej metastaziranje in tako naprej, tako da smo tukaj imeli tudi nekaj objav, da targetirajo predsebno, ciljajo posebno matične celice glioblastomske. Ampak zdaj bi pa še, hvala lepa za odgovor, drugo vprašanje je pa staranje, s katerim se tudi ukvarjam. In rak, kot se tudi, kot se omenila Klementina, je ena izmed bolezni, ki so povezane s staranjem, kot so tudi nevrodegenerativne in tako dalje, ampak ravno pri tem se pravzaprav rak raziskuje predvsem stališča bolezni kot je, ne pa v sklopu, da je to pravzaprav en sekundarni pojav staranju, ker zakaj se pojavlja pri starejših v tako velikem številu, je gotov biološki razlog. In ta razlog bi bilo smiselno prej odpravljati nekako preventivno, preden se bolezen sploh začne razvijati, kajti staro tkivo, kot vemo, je poškodovano in je bolj dojemljivo do tega, da nastanejo in se tudi ugnezdijo rakave celice. Mislim, da bi bilo te raziskave to zelo zanimive za preventivo. Kaj misliš o tem? Ja, ne, jaz sem bila pa lansko leto na tej AACR meetingu, je bilo pa ravno o tem že govora. Tudi, ja. O tem se že govori in staranje in rak je kar ena pomembna smernica v smislu, ker tudi to je velik del naše populacije, nas, ne, in zdaj recimo, kaj se spomnim, da je tudi mikrookolje drugačno pri starejših kot pri mlajših. In iste rakaste celice v recimo s fibroblasti starejšega ali pa z mlajšega organizma se potem drugačno vplivajo na nadaljevanje nekih onkogenih procesov. Ja. Tako da definitivno je to, mislim, da kar v teh smernicah, teh glavnih inštitucij, ki se ukvarjajo z raziskavami raka. Bilo zanimivo tudi pri nas gledati. Yes. Tako da ja, za konč en samo podatek, že dolga leta so delali v tem, predvsem so na eksperimentalnih miših, ki so jih hranili z dieto, ki je bila, to se pravi, ni bila kot libido, ampak recimo 30% manj hrane so uživale in so zato se tudi rakave celice, ki so jih ubrizgali, niso prijele, skratka. Mm-hmm. To je en, torej manj hrane, kvalitetna hrana, to je ena od preventiv tudi raka, v tem kontekstu staranja. No, hvala lepa, zdaj pa še seveda moram prepustiti. Ja, hvala. Drugim. Če še kako vprašanje, sem videla še roke, a se da priti do mikrofona? Žal me. Hvala.
Hvala, mogoče samo čisto na kratko, bolj komentar. In sicer mogoče v uporabi novih tehnologij tudi v vidiku personalizirane medicine, mogoče v tem primeru pa lahko posamezne bolnikove organoide se uporablja za testiranje zdravil, tam kjer v predkliničnih študijah pa se mi zdi, da so živali res še vedno tudi eden izmed pomembnih momentov. Drugače pa vprašanje mogoče za Klementino. Nažalost, tistega predavanja na univerzi v zvezi s placento nisem uspela slišati, ampak omenila si, da je pri konjih invazivnost placente drugačna. Mi se namreč ukvarjamo tudi s placento in njenimi protirakavimi učinki in mehanizmi delovanja. Placenta na nek način v prvem trimesečju je zelo invazivno tkivo, celice invazivno, potem se pa ta invazivnost pravzaprav ustavi, ne, da se nosečnost normalno izpelje. Tako da mi delamo raziskave na placenti, se pravi iz torej že normalno rojenih torej placent otrok, sicer rojenih ob normalnem 9-mesečnemu stadiju. Tako da to mi pa v bistvu zdaj mi ni čisto razumljivo, se pravi pri konjih, kako povezati. Ja, torej placente so različne, a ne? Različne so po sami anatomski morfologiji, kako so razporejene, uh-huh, po tem embrionalnem mehurju in pa tudi po tej invazivnosti, koliko je teh celičnih plasti. A ne? Uh-huh. In najbolj invazivna je ta hemohorialna placenta, ki jo imamo ljudje, ki jo imajo tudi miške in veliko sesavcev. Potem pa najmanj invazivna in najbolj nekako je ločena nekako tudi cirkulacija med mamo in plodom pri konjih, pri govedu. In to je nekako evolucijsko izgleda, da je se ta separacija razvila kasneje, da originalno je bila placenta pri sesavcih bolj invazivna. Uh-huh. Potem imamo pa umestne stopnje, kot je pri psih, pri mačkah, je pa neka umestna varianta te invazivnosti in kakšen je, koliko je lejerjev med krvjo mame in ploda nekako v tem smislu. Okay, hvala. Ja. Ja, ker razvoj placente načeloma se smatra evolucijsko, da je bila posledica neke virusne okužbe, ne, in nekega onkoproteina. Se strinjam, ja, ja, ja. Hvala. Super, no? Se moramo več pogovarjati, če o tem. Je mogoče eno kratko vprašanje? Ne. Hvala, ok. Mislim, da sem videla še eno roko. Okay. Se drugače bi pa zdaj kar zaključi, no, ker smo že malo smo presegli čas. Tako da se zahvaljujem, no, vsem sogovornikom. Mislim, da vidimo, da se že veliko stvari dogaja, ne, na področju raziskav raka, tako v bazičnih kot translacijskih in kliničnih. In mislim, da se tu strinjamo, ne, da si želimo, ne, sodelovanja in povezovanja, kjerkoli je pač možno in kjer vidimo neke premike potem naprej. Tako da jaz bi se vsem zahvalila, no, tudi vsem v publiki za udeležbo in hvala. No.